V tem novem valu je najbolj pomembna zaščita najbolj ranljivih skupin in preprečevanje težkih potekov bolezni. Maske. Maska kot skrb zase, kot skrb za skupnost. Najbolj v vseh, da jo nosimo v vseh javnih, zaprtih prostorih in to so javni prevoz, nakupovalni centri, kinodvorane, trgovine. Druga zadeva pa zračenje. Zračenje je ključnega pomena učinkovito zračenje, ampak kaj lahko še naredimo? Pravzaprav aktivnosti prilagodimo tako, da smo kar se da na odprtem. Cepljenje ostaja najpomembnejši steber, da zavarujemo nas, posameznik, da se zavaruje in da ščitimo družbo. Drugi poživitveni odmerek pravzaprav priporočen od danes, sedaj, za vse rizične skupine, imunokompromitirane, pravzaprav pa za vse osebe nad 60 letom starosti.